Tako, zdaj smo mogoče se malo usmerili na makroplastične predmete, ki jih srečamo vsak dan pri sebi, pri svojem delu, doma, kakorkoli pri upravilih. In tudi ja, makroplastični produkti so prispevali k problematiki mikroplastike v okolju, tudi to smo omenili, predvsem, kadar v bistvu, ko ta makroplastična izdelek postane odpadek. In se lahko pod različnimi fizikalno-kemijskimi procesi potem začne nastajati polimerni material v mikrovelikosti in takrat govorimo tudi o nastanku sekundarne mikroplastike. Mi se bomo pa danes bolj usmerili na to primarno mikroplastiko, mikroplastiko še, ki je izdelana že primarno, torej namenoma v dimenzijah manjših kot 5 mm in se uporabljajo zelo pogosto v izdelkih za osebno nego oziroma tudi kot surovina oziroma tudi kot dodatek pri proizvodnji, industrijski proizvodnji nekaterih drugih produktov. Ko sem raziskovala področje mikroplastike v širšem gospodinstvu, sem ugotovila, da je teh izdelkov, ki jim je namerno dodan polimerni material v tej velikosti, ogromno. Mislim, da je bilo kar 130 različnih sintetičnih polimerov, ki se jim dodaja, zelo v grobem, če pa v bistvu gremo raziskovati še malo bolj specifično glede na kemijske lastnosti in pa fizikalne lastnosti polimernih materialov, pa je teh strukturnih variant še bistveno več. Torej so številke večje, ampak vseeno, ne, tudi, bom rekla, definicija ali pa kriteriji, ki definirajo mikroplastiko kot tako, imajo zelo veliko vlogo pri tem, kaj dejansko mi pri naši študiji, pri našem raziskovanju uporabimo kot mikroplastika. Zbrala sem, bom rekla, sama sem se potem odločila, da bom izhajala primarno iz nekega poročila Evropske komisije, ki je, bom rekla, od leta 2015 do 2017 pregledala, bom rekla, ogromno študij in pa, kjer študij pa podatkov, ki so zbrani iz področja namerno uporabljene in dodane mikroplastike. In ti so potem te izdelke, ki to mikroplastiko vsebujejo, razdelili na 10 nekih takih grobih kategorij. In to so kozmetika, osebna nega, detergenti in čistila. Potem dosti veliko skupino predstavljajo tudi barve, premazi in pa črnila, naprimer kakšni toneri, industrijski abrazivi, namerno dodano mikroplastiko najdemo tudi v kmetijstvu, v farmaciji, potem pri čiščenju odpadnih voda, torej tudi pri tehnoloških procesih v gradbeništvu in pa potem še v nekaterih drugih področjih, ki so mogoče kjer je tega mogoče manj. Okay? In zdaj kriterij, ki ga je Evropska komisija izbrala za definicijo mikroplastike pa je, da mikroplastika je sestavljena iz umetne, torej običajne plastike. Torej, sintetični polimeri so osnova in zelo pomembna v definiciji je dejstvo, da so ti delci v vodi netopni in da so trdni. In da je velikost teh delcev manjša ali enaka 5 mm, torej zraven lahko umestimo tudi nanodelce. Zdaj, kaj je zdaj tukaj, zakaj to omenjam? Zato, ker tukaj so definirani samo trdi v vodi netopni delci. Imamo pa kar nekaj polimernih materialov, ki se tudi zelo pogosto uporabljajo na različnih področjih in so trenutno, bomo rekli, v neki negotovosti, kar se tiče izpolnjevanja meril za mikroplastiko. To so, ne vem, vsi verjetno poznate polietilen glikole, ki so vodotopni polimeri, potem polivinil alkohol. Ne vem, zdaj, če damo primer te tablete za pomivalni stroj, ki imajo tako zelo tanko folijo, ki se potem razgradi oziroma je v vodi topna, ta je večinoma iz polivinil alkohola.
In to je, na primer, so ti primeri polimerov, ki, bomo rekli, ne izpolnjujejo vseh teh kriterijev, in jih lahko definiramo kot mikroplastika. Ampak bomo tudi o teh vodotopnih polimerih v nadaljevanju spregovorili, ker se mi zdi, da so tudi zelo pomembni. Tukaj sem navedla najbolj pogosto uporabljene polimerne materiale, ki so namerno dodani. In potem so se na Evropski komisiji odločili, da bodo mogoče v neke podrobnosti oziroma podrobnogled vzeli predvsem tiste materiale, ki so, bomo rekli, najpogosteje uporabljeni in mogoče potencialno najbolj nevarni. To so pa polietilen, polimetil metakrilat, poliamid oziroma najlon, poliuretan in pa stirenakril polimeri. Zdaj, verjamem, da marsikdo ta imena ne povedo kaj veliko, ampak vseeno jih pa lahko po kraticah tudi prepoznate. Zakaj so v bistvu teh pet polimerov, bomo rekli, najbolj tak raziskanih? Predvsem polietilen in poliuretan zaradi tega, ker imata zelo visok tržni delež. Torej, teh materialov, ki vsebujejo polietilen in poliuretan, je res ogromno, ker tudi aplikacij, v katerih se uporabljajo, je veliko, nekako 3 do 4 kategorije. Zdaj, sam polietilen kot tak, če gledamo v kemijski strukturi, vsebuje reaktivne funkcionalne skupine, torej neke skupine, kemijske skupine z nizko zaskrbljenostjo, torej ne kažejo neke velike zaskrbljenosti, torej je manj nevaren polimer, medtem ko če govorimo, pogledamo poliuretan, so pa te reaktivne funkcionalne skupine v strukturi zelo zaskrbljujoče in jih ga vrščemo tudi kot enega bolj nevarnih polimerov. Polimetil metakrilat tudi so proučili predvsem zaradi tega, ker je zelo pogosto uporabljen in ima tudi funkcionalne skupine z visoko zaskrbljenostjo. Kaj mogoče to pomeni? Ne? To pomeni, če je visoka stopnja zaskrbljenosti, to pomeni, da ima v svoji strukturi neke dele, neke atome, ki imajo zelo velik potencial, da naprej kemijsko reagirajo. Kar pomeni, da lahko, če gledamo kemijsko ali pa zdaj kot malo bolj splošno, poliuretan ali pa polimetil metakrilat lahko v kombinaciji, v zmesi s kakšnim drugo kemikalijo sprožijo tudi neke nezaželjene kemijske reakcije. Okay. Poliamidi, torej najlon, tudi kar veliko aplikacij, imajo nekako neko srednjo stopnjo zaskrbljenosti, kar se tiče kemijske strukture, medtem ko stirenakril kopolimer pa zelo podobno kot poliuretan. Vidite, da po velikosti se te mikroplastični delci malo razlikujejo, navedno govorimo pa v dimenzijah, ki so v mikrometrih, torej manjši kot 5 mm.